Mario, živio. Bravo, Terence. Evo, tu sva pri čislenih, opevanih maščobah. Maščobe, ko so tako dvor izn meč, ne, eni pač govorijo, ne, maščob, ne, čim manj masno da je, ne. Drugi pa pravijo, maščobe so nujno hranilo, ki ga ne smemo zanemariti in čigar vrednost in pomen ne smemo podcenjevati. Povej nam svoje stališče o maščobah. Res je, maščobe so nenadomestljivo hranilo za naše telo in tudi v skladu z našo filozofijo in načelom Feel Good BMW, ki pomeni, da vsak obrok, ki ga že uživamo, vsebuje kvalitetne esencialne beljakovine, maščobe in vlaknine. Zato maščobe tisto pravo energijsko hranilo, tisto debelo koleno, ki nam daje energijo dolgo časa in brez njih dejansko obrok naj ne bi obstajal. Omenil si sam, da slišimo danes različna stališča, maščobe so dobre, pa maščobe niso dobre, pa te smemo, pa tiste ne smemo, pa te redijo, pa tiste druge ne redijo. No, pri nas smo to vse skupaj malo poenostavili in pravimo, da enostavno v naravi ni slabih maščob, če me razumete. Tako si boste najlažje maščobe predstavljali v naši glavi. V naravi, če obstaja maščoba v naravi, potem ne more biti slaba za naše telo. Ne v zapetju skozi to primerjavo. Mandlji obstajajo v naravi, so verjetno dobre maščoba. Ne? Avokado obstaja v naravi, je verjetno tudi dobra maščoba. Kokos obstaja v naravi, je odlična maščoba. Svinska mast tudi. Ja? Kaj pa ni recimo dobra maščoba? Je kakšna, ne vem, pašteta, kakšna salama, da ne omenjam proizvajalcev, kakšna tista, ki prihaja v predelanih hrani. Zastopite? To pa v naravi ne obstaja. Tukaj so maščobe zmanipulirane, rečemo jim žarke oziroma oksidirane. Slišali ste morda o tem, da so trans maščobe. To so vsake neke frankensteinske maščobe, ki v bistvu v naravi mesta za njih ni. In prav tako v našem telesu mesta za njih ni. In če so katere škodljive, so škodljive te nenaravne maščobe, o katerih bomo govorili danes. Kateri so najboljši viri, vas morda zanima. Pa najboljši viri so zopet, ne? Če pogledamo omega-3, če govorimo o omega-3 maščobah, ne, so to dejansko masne ribe, kot je losos, sardine naše adranske, kot živalski viri, potem kot konkurenčni rastlinski viri, sicer manj vredni, ampak vseeno omembe vredni, čija semena, lanena semena, ki so drobljena, ali pa posežemo po kakšnem pripravku z omega-3 maščobnimi kislinami v tabletah, kapsulah ali v olju. Ne? Potem, če govorimo o omega-9 maščobah, mononenasičenih maščobah, potem bomo govorili o oreških, kot so mandlje oziroma mandljevo olje, bomo govorili o makadamiji oziroma makadaminem olju, bomo govorili o oljčnem olju, definitivno o našem slovenskem favoritu, bomo govorili o avokadu, čudovit vir maščob, ki ga lahko uporabimo v namazih, tipa guacamole ali v solatah ali je tak nek kameleon, ki paše povsod. Potem, če govorimo o omega-6 maščobah, ne, bomo govorili pa potem o kakšnih semenih, bučno seme, sezam, sončnično seme in olja iz teh virov. Kar se mi zdi pri maščobah ključno je razmerje med temi omega-6 in omega-3, kateri naj bi bila vsa enako vredna, se pravi ena proti ena, če že ne ena proti tri v korist omega-6, ampak nikakor pa ne preveč, ker preveč omega-6, in to je danes zelo popularno, a ne, da imamo vse povsod preveč rastlinskih olj in posledično preveč omega-6 maščob, lahko povzroča vnetna stanja v telesu in zato se mi zdi bolj vredno osredotočiti na to, da imamo več omega-9 maščob, katere sem omenil že, a ne, in omega-3. Maščobe, na katerih je dobro hrano pripravljati, a ne, v kuhi. Definitivno izpostavljam na prvi dve mesti kokosovo olje. Kokosovo olje imamo tu. Recimo ena opcija, več različnih proizvajalcev, je izberite tiste, ki vam je najljubši, ampak kokosovo olje definitivno tukaj spada v sam vrh. Vsebuje lavrično kislino, ki deluje protimikrobno, protivnetno, zelo koristno maščobna kislina, pomaga celo stimulira telo k temu, da porablja naše maščobe za energijo. Na drugem mestu bo tu definitivno maslo. Maslo je čudovit vir maščob, na katerem lahko pripravljamo hrano. Kot je rekla Julia Child, ne vem, če jo poznate, popularna kuharica, danes žal pokojna, da vse na maslo je boljše. Tako da, če dodamo malo masla k zelenjavi, definitivno bo okus boljši, da ne govorimo o jajčkih pripravljenih na maslo. Ne? Tako da, maslo gi, naša slovenska žonta po domače, je super stvar za pripravljati hrano.
Na tretje mesto bom dal kakšno maslo, oziroma masne, prečiščeno masno rdeče palme, palmovo olje. Tukaj mislim, da ga tudi imamo, ne vem, če je imamo ga, seveda imamo, imamo ga v hladilniku, ga vrčimo. V hladilniku je, ja, no, ja. Masno rdeče, rdeče palme je tudi čudovit vir karoten, ki so zelo bogat, močan antioksidant. In to so neke take tri maščobe, na kateri bi jaz svetoval pripravo hrane. Zdaj, uporabljajte je lahko odvisno od recepta, ne? Če kaj vam je bolj okusno, če vam ne paše na kokosu, uporabite maslo ali obratno, ampak na teh treh maščobe bi uporabil, priporočal pripravo hrane. Če govorimo o solatah, definitivno oljčno olje, če govorimo o solatah, definitivno olje makadamije, ki ima zelo zanimiv sladkost, okust in paše, pa najrazličnejše solate, solate takrat, ko oljčno olje recimo ni ravno najbolj okusno. Kakšen avokado pa še vedno v solate ali pa kot predlogek čemkoli, kot dober vir maščob. To toliko recimo ne, o tem, kako lahko maščobe uporabljamo v prehrano, pa da dodamo v vsako dobro. Ja. Kaj pa solo jemanje maščob kot dodatek k prehrani? Se pravi, da jih zaužijemo neko olje, da zaužijemo samostojno, mogoče ali v kombinaciji s kakšnim jogurtom ali pa kaj, kaj nam lahko svetuješ glede tega oziroma kaj lahko poveš mogoče o tem? Ja, zelo dobra replika, veliko ljudi to sprašuje, pa sem kar nekako pozabil na to. Dosti krat slično, da ljudje uporabljajo maščobe, recimo kakšno lareno olje na žlico zjutraj, na tešče in podobno. Zdaj, če vam to koristi ali vidite, da imate nek ekstra, maščobe so hranilo, veste se pravi, če boste užili maščobe na žlico, boste dobili energijo od tega, ne, kar je fin. Ampak po drugi strani ima vedno raje maščobe v kontekstu nekega obroka. Samostojno bi maščobe dodajal, če že govorimo o dodatku omega-3, a ne, nek omega-3 vir maščob, kot recimo žlica ribjega olja ali nekega omega-3 olja, bi potem to dodal pred obrokom, lahko, a ne. To je to, kar si imel teraz verjetno v mislih, a ne. Drugače pa ne bi zdaj kratko vmes pil deci olja, kot se mi pa zdaj zdi, a ne. Bi raje, ne vem, dal te žlice oljčnega olja ali dve pohovati, ker olje, maščobe so tiste, ki dajo obroku okus. Ne? To se lahko strinjamo. Ne? In če uporabim maščobe, ki so mi po okusu fine, a ne, in z njimi zabelim, ko spravimo nekaj svojo zelenjavo, ali glavno red, potem bom verjetno dosegel nek bistveno višji gromanski presežek tega obroka, če pa jem samo oljčno olje na žlico. Hvala lepa, Maja. Malenkost.